ste vi doživljali tale film? Joj, pretresena sem, seveda. To so, tudi za take ljudi, ki nimajo otrok, se mi zdi, mora biti skrajno pretresljiv, kaj šele za ljudi, ki imajo otroke. Bog ne dej, kakšne take, ki imajo bolne, res doživeto in človeško in pretresljivo. Ja, to je izjemno pretresljivo in emocionalno naporno. Jaz sem imel to srečo, da sem videl tudi eno delovno verzijo, tako da nisem v bistvu se popolnoma prepustil emocijam zdaj, ampak mislim, da je to en film, ki enostavno seže vsakmu do srca. No? In je zelo težko v bistvu tudi prenesti to bolečino, ki jo daje ta film. Ampak mislim, da doživimo točno to, kar je avtor hotel, da se spomnimo v bistvu, da je empatija, ljubezen do sočloveka v bistvu to, kar je bistvo življenja. Ja, film je definitivno močen. Močen z več vidikov. Igralsko močen, zgodba, ki v bistvu mislim, da ne more nikogar pustiti ravnodušnega, ne, ki se fantastično razpleta od tega skrivnostnega začetka do te stiske družine, do tega konca, ki je, mislim, ki te ne more pustiti ravnodušnega. Igralska zasedba, ki lahko samo gledaš te bravure na tem velikem platnu, tako da res kolegi vse čestitke, tako da res fantastično, fantastično in krasen večer, no, moram reči, da sem zelo, zelo pretresen. Gledal sem ga na festu v Beogradu, pa gledal smo eno tesno projekcijo relativno prednišu film ven, no? In se mi je zelo dotaknil, moram reči, da se mi je zdel zelo težek in napet na en način, tako da sem se danes odločil, da ga ne bom gledal, ker bi mogel pač ful hitet, ampak tudi zaradi tega, ker mi je pred, recimo sedeti v prvi vrsti pa imeti celo dvorano zadi pa gledati ta film, mislim, to sem doživel enkrat, pa sem imel za dosti. Pa danes sem gledala kot gledalka. Kak je toliko časa že od snemanja, toliko se je vmes nam sem zgodil, da sem gledala. Je pa meni fino gledati s publiko film. In se mi zdi, da so zelo spremljali, no? Da so se nasmejali malo, nasmehnili se ni zdaj tako, tam, kjer je treba in bili prikovani tam. Pač v glavnem cel film se mi je zdel, da so zelo srkali, ne vem.